Pozdravljeni, spoštovani gospe in gospodje. Jaz sem vesel, da je Nova Slovenija začela zbirati podpise po vseh upravnih enotah, tudi po krajevnih uradih. Odziv je bil in je še zelo širok. Ne podpisujejo samo naši člani in simpatizerji, ampak tudi člani drugih strank, kar nas še posebej veseli. In smo prepričani, da bomo zbrali veliko več, kakor pa je potrebno, se pravi več kot 1000 glasov. In z enot so nam že prvi dan poročali, da so uspeli zbrati po nekaj 10 podpisov, tako da s številom resnično ne bo problemov. In imamo vtis na podlagi tega vzdušja, ki ga vidimo pri podpisovanju, da je več interesa, oziroma bo več interesa in upamo tudi več udeležbe volilne, glede na to, kakšna je bila pred 5 leti. Mislimo, da je to dober znak. Bi pa rad to priliko uporabil tudi zato, da se spomnimo, da so bile 8. aprila pred 19 leti prve demokratične volitve, na katerih je zmagal Demos, ki se je takrat imenoval Demokratična opozicija Slovenije in je takrat v 3 zborih dobila 126 poslancev in izvoljeno je bilo tudi predsedstvo republike. Če ne bi takrat zmagal Demos, verjetno danes tudi ne bi imeli samostojne Slovenije, članice Evropske zveze in NATO, članice evroobmočja, in verjetno ne bi potovali brez potnega lista do Severnega pola. Toliko z moje strani. Sama pa želim opozoriti na resolucijo Evropskega parlamenta, ki smo jo sprejeli 2. aprila 2009 o evropski zavesti in totalitarizmu. V tej resoluciji smo jasno obsodili totalitarne sisteme, med katere zagotovo spada tudi komunizem. Zato se še toliko bolj čudimo, da se v Sloveniji ponovno pojavljajo predlogi po poimenovanju ulic, po spornih junakih oziroma po odgovornih za zločine v Sloveniji. Če smo ob odkritju Hude jame obsodili te zločine, potem ne razumem, zakaj odgovorne za te zločine želimo znova postaviti med junake. In velikokrat se v Sloveniji sprašujemo, kakšno podobo o Sloveniji imajo v Evropi, v tujini o nas, in zagotovo to obnavljanje spomina na komunizem in na te junake nam ni v čast in ponos. Zato povsem podpiram akcijo Mlade Slovenije, v kateri zbirajo podpise za peticijo, da bi umaknili ta predlog ljubljanskega svetnika za poimenovanje ulice po maršalu Titu. Menim, da je to tudi ostanek neke poškodovanosti slovenskega naroda po komunizmu, kajti nimamo več jasne predstave o tem, kaj je moralno, kaj je prav in kaj ni prav. In o tem bi se pravzaprav vsi skupaj morali ponovno vprašati. Še kakšno vprašanje? Jaz bi malo vprašal, kako ocenjujete liste drugih strank oziroma drugih kandidatov? Ja, tiste, ki so doslej že znani. Tiste, ki so doslej znani, mi vse pozdravljamo v tej tekmi in mislimo, da je za tako pomembna mesta v najbolj demokratično legitimiranih instituciji prav, da je tekma močna, vendar menimo, da postajamo z našo listo, na kateri sta edino 2 evropska poslanca, vsi pa evropsko kompetentni ljudje, da ostajamo s to našo ponudbo najmočnejši. Se veselimo te borbe. Mislim, da bo tekma trša, kot je bila pred 5 leti, vendar gremo smelo v to igro in se veselimo časa prave kampanje, ko bomo lahko potem tudi naše programske točke bolj jasno predstavili.
kaj smo v 5 letih naredili. In tukaj mislim, da tisti, ki smo bili 5 let v Evropskem parlamentu, imamo seveda neke posebne izkušnje, nekaterih lahko gradimo naprej. Nova Slovenija ima zagotovo zaenkrat najbolj kompetentno ekipo in bilo bi škoda, če dosedanja poslanca ne bi mogla teh izkušenj, ki sva jih sedaj pridobila, znova uporabiti v korist Slovenije. Kampanja tako rekoč poteka, že potujete po državi, kateri bodo tisti vrhunci, na katere boste ljudi posebej povabili? Vrhunci bodo seveda potem v sami kampanji. Mi dva delava samo nekoliko drugače, zdaj tisto, kar sva delala prej vsak posebej, ker praviloma sva bila mi dva vsak petek nekje med volivci v Sloveniji vseh teh 5 let, med ljudmi v podjetjih, na šolah, v medijih. Zdaj pa delamo to skupaj in mislim, da je zelo pomembno, da damo že v tem času ljudem priliko, da kaj vprašajo, da kaj povedo, kaj od Evropske zveze pričakujejo. Mi vidimo, da je še vedno marsikaj neznanje o tem, kaj oziroma o čem odloča Evropski parlament in te večere, ki jih imamo, oziroma dneve, ki jih imamo z ljudmi, izkoriščamo za to, da povemo, kaj vse, ne samo kaj smo naredili, ampak kaj se da tam v Bruslju narediti. In teh vprašanj je precej, ker ljudje pravijo, kaj imamo od vas v Bruslju. Mi lahko seveda z veseljem, pa tudi s ponosom povemo, kaj smo v tem času za ljudi delali. Jaz mislim, da tako zmanjšujemo tako imenovani demokratični deficit. Še dobro leto do naslednjih lokalnih volitev se tudi danes že pripravljate. Ja, tudi na lokalne volitve se že intenzivno pripravljamo. Tudi v sklopu teh naših potovanj po Sloveniji se srečujemo z našimi člani regije in na ta način tudi preverjamo naš teren in hkrati seveda navdušujemo kandidate, morebitne kandidate za naslednje lokalne volitve. In se tudi pogovarjamo s sedanjimi župani, sedanjimi svetniki, kakšne so možnosti za naprej. In tudi računamo, da ti, ki bodo kandidati na lokalnih volitvah, da bodo tudi ta čas izkoristili za to, da se čim bolj promovirajo in nam do 7. junija tudi pomagajo. Hvala lepa. Hvala lepa.